Evo, zdaj gremo pa v Tržič pogledati Jako Remca, kako fura. Evo, naložili smo, počakamo še Jakata pa njegovo punco, pa vija Tržič. Pogovarjamo, da babice delajo ful dobre sendviče, tako da fura, novmo noč, hvala, ki ste gledali. Aj, samo. Jaz bi se še enkrat zahvalil Jakatu, punci pa Eneju, ki so bili ful fajn, skratka, ful dober so zrihtali v Tržiču. Jaka je trenutno na svetovnem v Glasgowu, tako da pogledajte si, kaj je na netu, bo zihar kako fura. Tako da slikce bojo na našem profilu, na Jakatovem profilu, tako da bodo tam videli. Plus še upam, da kaj Jaka pride nazaj iz svetovnega, oziroma ne vem, kama pol še za kama polhen dogodkov, praktično do konca leta sama tekmovanja. Da bomo pol pač šli enkrat tja, pa prav bolj video session naredili, ne pa tako foto session. Tako da, to je to. Upam, da bi vam bo video všeč. Čau. Amo začel? Ja, bomo. Daj pet ta telefon. Zdaj bo začel furat. Uživite video, pa... Neč, komentirajte, če vam ne še, če pa ne. Niki poradal. Evo. Jaša. Evo, zvezda je pršil. Aš kaj povedal? Dobrodošli v Tržiču. Stih plec. Imamo dva ram, na katerih skačem s kolesom. Ne, zdaj vaj se. Ej, zakaj imaš po otroški kolo? To je kolo za prave moške. Fajn, to se zapomne. Za prave moške. To gre... Tega ne moreš uničiti. Ej, ti bi povej, koliko caj da ponovat traja tvoj session? Da mene dve urci pa pol. Ok. Odvisen, koliko se vlečemo, odvisen, koliko nas je. Mislim, več nas je, pa če del caj da traja, no. Pa odvisen, na furamo foam pit, ali unde jo bolj, kako je prijem ven slizaš, je pač 30 sekund nema, ne, pol traja. Pa da ja, čiš odvisen. Še malo več energije gre, kaj iz tega ven. Ja, mislim, bolj to lezenje vona, ne, pa recimo kaj, kaj grem jaz dol na polno zagonama, ne, kaj res na polno zagona, što tudi vzame neke energije, ne. Kolikrat na teden si tukaj? Kajne, 4-5-krat probižam, če se odvisam od fantastičnih treningov, od svole, od vsega. Ej, pa za oboževalke je to skos odprt. Ja, ja, skos, vsi skos. Mislim, jaz svojo oboževalko že imam, ne. Zdaj imamo par kandidatov, ne. Ja, kaj se želi oboževalke. Tako da, vse sem dobrodošle. O, a mi smo kaj? A tukaj je pokorka. Kaj je kolka? Kolka. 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 Volano. Jebog. Kaj je to, da jaz to zvoru vozom? Jaša, kdo je to? Štefan. Kaj pa dela Štefan? Spi. Čarpa se. Čarpa se. A že ga ti vzadno pompi vrgo, pa ga tako ni bilo. Jo, Štefan.
In kakšen je bil session danes? To bi se se sploh slik še videli, tako da ne. Ampak hvala za pohvale, Jaka. Tle imajo še za fitness, beda ful trenirajo. Jaka je tole prej z eno roko dvignil, pa za bicep. Jaša je zaključila risbico, tako da zdaj gremo domov. Čak, Jaka, gremo še v Meka. Smo zaključili. Hvala. Se že veselim. Jaša, pa? Pa.